Moje ime je Eva in danes bom govorila o praktičnih primerih filmske fotografije. Predstavila vam bom nekaj enostavnih načinov, kako lahko izboljšate svojo filmsko fotografijo, cinematografijo, kadar snemate v lastni režiji. Kar bom predstavila, so primeri, ki jih sama pogosto uporabljam. Za vas pa je pomembno, da ste kreativni. Kadriranje intervjuja lahko izvedemo na več načinov in s tem poudarimo vsebino. Naprimer, ko poudarimo prisotnost sogovornika, to naredimo tako, da pustimo prostor za pogled v smer sogovornika ali spremenimo kadar, ko bo akter povedal ali naredil nekaj pomembnega. S pomočjo počasnega zoom povečanja ustvarjamo občutek napetosti in pomembnosti scene ali pa morda zatopljenost v junakove misli. Detajle snemamo kar z zamegljenim ozadjem in tako poudarimo osredotočenost. Igramo se s kontrasvetlobo in tako ustvarjamo zasanjen občutek. Z uporabo zamegljenih objektov v prvem planu bomo dosegli voajerski pogled, ki ga lahko še bolj poudarimo, če se kamera nekoliko trese ali jo nosimo kar na rami. Z uporabo stabilizatorja ali letalnika lahko dosežemo zunanji pogled na zadeve in tako predstavimo lokacijo ali junaka. Pri poudarjanju bližine in dejavnosti uporabljamo široki kot, pri poudarjanju zamišljenosti in odsotnosti pa ozkega. Bodite kreativni in veselo na delo.